šport meni predstavlja življenje, saj v športu se človek lahko sprosti in pač počne, kar želi. Tim ima redko bolezen in sicer anomalijo rok. To imajo v bistvu po vseh podatkih zelo malo ljudi na svetu. Načeloma vemo, da jih ima 9, v Sloveniji doben. Plavanje sem odkril na Soči, ko so paraolimpijci prišli z Rio de Janeiro in sem srečal Darka Đuriča in sem šel na prvi trening. Bilo mi je zelo všeč, saj sem imel že prej zelo rad vodo, ampak nisem vedel, da obstaja tudi za invalide tekmovanje v plavanju. Ker nimam rok, pri plavanju zelo trpijo noge in si tudi enkrat na teden privoščim masažo doma. Treninge imam 3-4krat tedensko. Dosegel sem zelo veliko dobrih uspehov in to so zlata medalja pri hrbtnem na 100 metrov in na 50 metrov hrbtnem. Želim si iti na olimpijske igre para plavalcev. V življenju zaradi anomalije rok nisem pri ničem okrajšan, saj človek se potrudi po najboljših načeh. V šoli ne potrebujem veliko pomoči, da so se učiteljice že prilagodile. Snov mi napišejo na računalnik in mi jo pošljo. Jaz jo pa kopiram v zvezek in se jo naučim. V prostem času, ko ne treniram in nisem v šoli, večinoma igram igrice na računalniku. Sem z družino in z mojo psičko Šeli. Rad bi postal računalniški programer in delal programe, ampak pri tem bi se rad tudi ukvarjal z plavanjem, saj plavanje ni samo zaradi dosežkov, ampak tudi zaradi lastne sreče.